tudi zelo kritična do Evrope. In veliko sem tudi živela okrog v Evropi in spominjam se prvih volitev v Evropski parlament, ki sem jih tudi nekako sama doživela. To je bilo na Švedskem, malo po njenem odstopu. In sem takrat pravzaprav ugotavljala, da so ljudje, ali pa mogoče je bilo to moje opazovanje, volili prav tiste, ki so imeli to strukturo, ki jo pravzaprav vsi skupaj razvijamo, Evropsko unijo, seveda pa tudi Evropo v nekem širšem smislu, kakorkoli si jo zdaj že predstavljamo, ali geografsko, ali kulturno, ali zgodovinsko, ali politično, radi, ampak so bili do nje kritični. Ne? In se mi zdi, da nek dober kritik, ki želi biti konstruktiven, želi pravzaprav narediti tudi nekaj dobrega. No, ampak če smem, ne, ker je bilo danes, sem bila, zato sem tudi potem tako hitela na eni konferenci, kjer so pravzaprav organizacije civilnih združenj, vse od obrtnikov, sindikatov, gospodarskih zbornic in tako naprej, postavljajo evropski program, kaj naj bi mi, če bomo poslanke in poslanci, dostopili, da nekje vidijo naša stališča in seveda, da izrazijo tisto, kar je. No in jaz sem to pogledala in sem pravzaprav ugotovila, da je v določenih momentih manj ambiciozen kot naš. In v določenih, čisto konkretnih točkah, recimo v tih stvarih, ki bodo prve na mizi, ko bo nov parlament zasedel, to je že mislim, da 8. julija, ne, prvo recimo vprašanje bo seveda kaj je finančna kriza. In vprašanje je, ali želimo neko evropsko nadzorno institucijo nad finančnimi institucijami, s temi so na banke, pa potem tudi zavarovalnice in druge, ali ne, kaj bomo mi tu zagovarjali. Ne? No, recimo, jaz sem pač odgovorila, da menim, da če smo v tej krizi skupaj, da se moramo iz te krize tudi skupaj nekako pobrati in to upamo na način, uspešnejši način, ker pa te finančne institucije delujejo pravzaprav čezmejno, menim, da bi moral biti tudi nadzorni organ evropski in da bi pravzaprav Evropa morala ponuditi svetu en model, ne, ki bi lahko te velike finančne institucije, tako mednarodne kot nacionalne, ki pa delujejo čezmejno, nadziral. Ne. To je recimo eden od tistih elementov, ki manjka. No, ampak to je ena manjša stvar, drugo je pa bilo recimo čisto konkretno ta nesrečna direktiva o delovnem času. Ne? Če vas to zanima, ne vem, ne? Ali 48 ur ali 60 ur. Seveda mi vsi tam smo se predstavljali, povedali svoja mnenja in tako. In potem sem pač jaz tudi rekla, da večkrat, ne mislim samo konkretno na to, ampak večkrat se pri teh skupnih direktivah zgodi ta najmanjši skupni imenovalec. Se pravi, minimum standardov, bodi si za nas vse, kot ljudi, ali za delavce, ali recimo za mlade ženske, ali celo morda za študente in tako naprej. Kar seveda ne pomeni, da države članice ne bi mogle uporabljati višjih standardov, ampak veliko krat se v praksi zgodi, da potem tisti minimum postane maksimum. In seveda jaz osebno razumem tiste države, ki so nekje dosegle nekaj, na kar so ponosne, ki ščitijo recimo pravice delavcev, ne glede na to, ali so njihovi državljani ali ne, da morajo imeti enako plačilo, ne, tudi enake benefite, no, ne vem, ja, ko se zdaj to reče z slovensko. In jaz to spoštujem in razumem potem njihovo željo, da želijo to obdržati oziroma to celo promovirati in poskusiti narediti evropski standard. In tam je bila podpredsednica Evropskega socialno-ekonomskega sveta na nivoju unije, ki je potem rekla, Mrs. Medved, you have to be careful, morate biti pazljivi, da ne bi rekli vašim volivcem, da EU znižuje standarde. In jaz sem rekla, seveda nazaj,